N1 podcast s Suzano Lovec. Dober dan, drage gledalke in poslušalke, dragi gledalci in poslušalci. To je oddaja N1 podcast in jaz sem Suzana Lovec. Pozdravljeni ponovno v moji družbi in pozdravljen tudi Robert Štaba, gospod Robert Štaba, ustanovitelj in predsednik zavoda Varna pot. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Hvala, ker ste se odzvali temu vabilu. Hvala vam za povabilo, mislim, da je ta pravi čas in z veseljem sem počel. Smo torej pred začetkom novega šolskega leta. Videli bomo torej v naslednjih dneh policiste pred šolami, videli bomo prvošolčke z rutkami, ampak promet je vsak dan. Ne? Pot v šolo je vsak dan, za prvošolce, za starejše otroke, za dijake. Kako varne ali kako nevarne so poti v šolo v Sloveniji? Zagotovo največji izziv, ker so za nami počitnice. Otroci so bili v letoviščih, na morju, v planinah ali pa v svojem nekem domačem okolju. Zdaj se bojo pa iz te svoje razposajenosti vračali v vrtce, v šole, koncentracija bo nenadoma večja na cestah, več bo prometa, za nekatere bo pa to prvi korak. Prvič bojo spremenili neko, lokacijo iz nekega vrtca, bojo prišli v šolo, vse se bo na novo odvijalo. In zdaj vsaka šola ima tam nekje od 300 do 500 otrok, prvošolčkov je kar nekaj. In varnost in udeležba v cestnem prometu se bo zelo spremenila od tistega vrtca, ki so ga imeli. Na drugi strani imamo pa razposajene že najstnike, to je 7, 8, 9 razred, te so pa tako v svojem svetu, ne prihajajo več samo peš, ne prihajajo starši z javnim prevozom, imajo tudi kolesa, e-skiroje zdaj, ki so recimo tako velik izziv in zagotovo moramo vsi skupaj kot družba biti pozorni, pregledati, kje so pasti v prometu, pomagati tem otrokom, biti zgled konec koncev. Jaz mislim, da v slovenskem prostoru v tem trenutku imamo največji izziv, da nismo najboljši vzgled, ravno moja generacija, se pravi starši, stari starši. Zagotovo tukaj, na nek način padamo vsi skupaj kot družba, ker otroci nas bojo posnemali in gledali. In prvi šolski dan, prvi šolski teden je izredno pomemben, ker se pač spreminjajo stvari na cestah. Za nas, ki pa delamo žrtvami prometnih nesreč, je pa to zagotovo en teden, ko si želimo, da se stvari umirijo, se postavijo v svoje tire, da se vsi to navadimo, kako varno prideti v in iz šole in seveda ne po šoli zaključiti to zgodbo, ampak vedeti, da smo udeleženci v cestnem prometu non-stop in temu dati posebno pozornost, kajti življenje je eno, je vsak dan. A imate tudi kakšne konkretne, recimo, za starše, recimo mlajših otrok, kaj jim polagate na srce? Da je to vloga, ki je nova, da je to vloga za starše in za otroka, da tukaj pokažejo svojo odgovornost, da se z otrokom pripravijo, se pogovorijo in seveda znajo odgovoriti na vsa tista vprašanja, zakaj, v celoti. Pojasniti treba pač otrokom. Ne? In zdaj seveda na tej poti, ki sem že rekel, a smo vzorniki ali ne, bojo otroci videli starejše, ki ne upoštevajo prometnih pravil. Videli bojo tudi starše, ki nismo najboljši vzor in zelo pomembno je, da takrat mi, ki smo odgovorni za življenje svojih otrok, razložimo, da to ni pravilno ravnanje. Da to nepravilno ravnanje bo imelo svojo posledico in ta posledica pomeni to in to in to. In potem upajmo, da ta medvrstniška debata, ki pa je, da in pozitivna zavest nas, kjer zdaj ocenjujem, da v slovenskem prostoru je zdaj že večina, ki skrbi, predvsem pa mladi starši zagotovo, bo pripeljala do tega, da vpliva na negativne in ne obratno, če me razumete, da negativna ravnanja potem povlečejo naše druge otroke, ki pravilno ravnajo. In to je treba spodbujati pri vzgoji v vrtcu, v šoli, v družini, v lokalni skupnosti in zato sem hvaležen tudi za tako povabilo, ker tudi mediji seveda to sooblikujete. Varna pot je Zavod za pomoč žrtvam prometnih nesreč, preventivo, vzgojo in izobraževanje. Kaj kažejo vaše izkušnje na teh področjih, ki sem jih naštela? Kaj v bistvu lahko poveste iz svojega dela o tem, kako izboljšati varnost? Zdaj še govorijo o otrocih? Ne, govoriva že širše. Ja. Mogoče bi se samo pri otrocih še ustavil. Seveda nas zelo boli, da imamo
to varovanje otrok na poti v in iz šole, seveda samo 7 ali pa 14 dni. Mi bi si želeli, da skozi celo šolsko leto, zdaj nekdo bo rekel, ja, se imamo organizirane prevoze, zagotovo pozitivno, to je ohranil nešteto življenj, veliko življenj in zdravje od naših otrok, pa vendar, veste, tudi v severni Italiji, v Avstriji, Nemčiji, Švici, če hočete, imajo organiziran prevoz otrok, potem imajo infrastrukturo primerno v okolici vrtcev in šol in seveda javni prevoz in obenem tudi potem to zagotovljeno fizično varovanje otrok, kajti če so največji naš zaklad, so tudi največji biser, pa dajmo ravnati več kot 7 dni tudi v tem smislu. Imamo kar veliko organizacij, Zveza šoferjev in avtomehanikov, lokalne SPV in tako naprej, kjer so volonterji, kjer so upokojenci, ki bi radi pomagali, pa naj varujejo te naše otroke, da jih tudi ponovno začnemo učiti. Zdaj je veliko narejen pločnikov, varnih prehodov, pa dajmo otroke pol vrniti nazaj v vsakdanje življenje, ne samo popoldne, ampak tudi dopoldne. Zdaj vprašanje, če sem pa prav razumel. Iz teh vaših področij, torej, kjer intenzivno delate, zdaj že kar nekaj let, kaj so recimo neke bistvena spoznanja iz vašega dela o varnosti v prometu? Zdaj, stari smo 18 let, kar pomeni, da postajamo polnoletni, in s polnoletnostjo je seveda pogled nekoliko drugačen od tistega prvega dela. Torej, pred 18 leti je bila Slovenija poleg Romunije najslabša država Evropske unije. Danes sodi, bom rekel, v prvo tretjino bolj varnih držav. To je en standard, ki si ga zagotovo midva oba želiva in vsi v Sloveniji. In seveda ta standard ne pride samo od sebe, pride s tem, da se izboljša infrastruktura, se izboljšajo vozila, se izboljša zakonodaja, se izboljša, bom rekel, preventiva, vzgoja, in se ne zgodi čez noč. Vendar je pa ena velika past. Ko imaš tako večji standard, moraš toliko več vlagati. In predvsem, bom rekel, sam izhajam iz represivnega aparata, torej bom rekel nekako takrat iz policije. Po 18 letih pa sem spoznal, da revolucije ni, da je evolucija in predvsem, da šteje vzgoja, izobraževanje zagotovo na dolgi rok, zakonodaja, sankcioniranje je pa za tistih, bi rekel, 3 do 5% ljudi, ki nikakor ne razumejo ne edukacije, ne preventive, ne jasne sporočilnosti in potem morajo odgovarjati na drugačen način. To, kar ste zdaj omenili, torej ta sprememba v vaši karieri, torej prej ste bili v policiji, potem se vam je zgodila tudi ena osebna tragedija, torej se to javnost pozna. Leta 2007 je vaša hčerka doživela prometno nesrečo, pijan voznik na poti v šolo jo je zbil, brez veljavnega vozniškega dovoljenja. Ja, res je. In vam je spremenilo to življenje, seveda njej, celi družini, vam pa tudi, vi ste pa tudi neka spoznanja o tem, kako delovati na kariernem področju drugače. Jaz sem profesionalc na področju varnosti v cestnem prometu. To sem študiral, to sem si želel delati, vendar sem si želel delati zelo na drugačen način, v eni pisarni, delati neke strategije, vizije in tako naprej. Vendar seveda zagotovo osebna izkušnja, o katerih sem prej bral v medijih, tako kot danes ljudje berejo, se je zgodila nesreča temu in temu, je umrl tam in tam. Ne vem, kaj si zdaj posameznik misel, vendar praviloma si zamislimo, da se je to zgodilo nekomu tam daleč, nekomu drugemu. Po vsej verjetnosti, da se nam ne more to zgoditi, ali pa želim si, da se mi ne bo zgodilo. Vendar, ne vem, te karte življenja se premešajo na tak ali drugačen način. In ko dobiš klic, da je nekdo tvoj, ki jih imaš rad, ki so v tvoji bližini, udeležen v prometni nesreči, seveda si želiš, da to preživi ali pa da ne bojo posledice tako hude. Ko pa spoznaš, da lahko tvoj bližnji umre v tem hipu ali pa da je zaznamovan s hudo poškodbo, verjemite mi, se ti pa življenje zelo, zelo spremeni. In jaz bom rekel tako, tako nadutega, polnega človeka, znanja in tako naprej, sem v sekundi postal majhen, ranljiv in v tisti svoji ranljivosti, ko se poslavljaš od svojega otroka, je to nekaj, po moje za starše, nekaj najhujšega. Življenje več nima logike, nima več smisla in takrat sem res rekel, Bog, ne verjamem, da obstajaš, ker sem vzgojen v neverni družini, ampak če to vesolje je neko pravično, če mi vrneš tega otroka, bom naredil vse, kar je možno za prometno varnost narediti. Zavod Varna pot je nastal kot v zahvalo za njeno življenje, ki je prišla nazaj.
Pomagali smo preko 9000 ljudem in ko sem srečal Marjano Kračun leta 2009, to je naša ambasadorka, ki je izgubila 21-letnega sina Petra v hudi prometni nesreči na Štajerskem in je v en stavek nekako strnila: prometna nesreča se je včeraj pripetila njim, danes se je pripetila nam in ne želimo si, da se jutri pripeti vam. In to je ves moto, zakaj Zavod Varna pot, zakaj organizacije za pomoč žrtvah prometnih nesreč obstajamo v Evropi in v svetu. In jaz mislim, da to je najbolj plemenitih takih ciljev in lahko preprečimo nesreče, lahko preprečimo posledice. In to je zdaj moj moto življenja, vseh naših ambasadorjev, kolegov, sodelavcev in ne nazadnje, bom rekel, tudi midva se poznava že, mislim, da kar kakih 20 let in jaz vedno rečem, v medijih ste krasni ljudje, ki predstavite te zgodbe, date sporočilnost in nam pomagate ozaveščati ljudi, ker samo tako drug do drugega bomo rešili, da bo čim manj teh klicev, da bojo reševalci tudi nekaj sedijo na svojih mestih, da policisti, ki hodijo na oglede prometnih nesreč, ne bodo, oni projektanti delajo pravilne ceste, da imamo boljše vozila z več varnosti, pasivne in take drugačne in to je to. Število mrtvih v prometnih nesrečah, sem jih pogledala, leta 2007 je umrlo na slovenskih cestah kar 193 ljudi. Zadnja leta je to manj, vi imate tudi statistiko tukaj s sabo, a cifre so še vedno visoke. Letos do prejšnjega tedna 69 oseb, to je 69 ljudi, ki so imeli svoje želje, svoje življenje, prijatelje, družine, to je 69 družin, ki ne bodo nikoli več, kot so bile, nekoga ni več. Kaj vse bi še morali narediti, čeprav so se stvari izboljšale, tudi zaradi teh stvari, ki ste jih zdaj našteli, kaj bi še morali narediti? Zdaj v svetovnem merilu, po evropskem merilu se varnost posamezne države meri v število umrlih oziroma število hudo telesno poškodovanih. Potrebno je biti zelo korekten in povedati, medicina je tako napredovala, da človek, ki bi včeraj umrl, danes preživi. Vendar je vprašanje, kakšno ima kvaliteto življenja. Po raziskavah BASTA, se pravi Nemškega inštituta za varnost cestnega prometa, ena smrtna prometna nesreča oziroma ena hudo poškodovana oseba prizadene najmanj 112 ljudi okoli sebe, se pravi bližnja družina, sodelavce, skrite ljubezni, ne vem, en kup ljudi, ki jih pač prijatelje, ki jih imamo. In vsi te seveda so na nek način zaznamovani in ne samo, da v bistvu so prizadeti v svoji notranjosti, gre se tudi za to, da ne morejo več participirati toliko v podjetjih, kjer so zaposleni, ne vračajo tej družbi, ker preprosto psihično ali pa fizično ne moreš v tisti obdobju, ki lahko traja, bom rekel, mesec, ali leta, ponuditi več sebi kvalitete življenja, svojim bližnjim, niti svojim ljudem v okolici, v svoji družbi. Zdaj, kaj lahko naredimo? Prvič se moramo to zavedati, da je vsak od nas biser, da vsak od nas nekaj participira, pa ni važno, kaj počne, in na drugi strani, da se zgodi velika ekonomska škoda. Zdaj, dejstvo je, da jaz govorim zdaj recimo za evropski nivo, ko mi govorimo svoje življenjske zgodbe, seveda, da se ljudi dotaknejo, vendar vsak potem reče, veste kaj, mi imamo danes položnico, pa moramo nekaj plačati, pa moramo hoditi v službo, politiki reče, zdaj moramo v 4 letih svojega mandata nekaj narediti, da se nekaj vidi. 3% BDP-ja pa pomeni kar nekaj milijard. Torej 3% BDP-ja je izračun, koliko naj bi v bistvu stale družbo prometne nesreče. Tako, in zdaj seveda tisti, ki so ljudje, ki imajo 2 noge pa so prizemljeni, bojo razumeli to informacijo. Na drugi strani ljudje, ki se nas je nekaj dotaknila, pa smo malo bolj čustveni, bomo pa gledali skozi čustveno plat. Če obe združimo, bomo naredili za družbo nekaj krasnega. Te razumejo, da lahko prihranijo ta sredstva, pa jih bojo namenili v infrastrukturo, v izobraževanje, šole, vrtce in tako naprej. Na drugi strani pa mi, ki smo mogoče malo bolj, bom rekel, čustveni, bomo pa lahko participirali v znanje, v izobraževanje, v podporo, polnomočenje ljudi in predvsem pa v preventivo, ker je res, verjemite mi, to je atomska bomba, ko se zgodi. V začetku tega meseca smo na N1, pa tudi drugi evropski mediji poročali, da v Helsinkih v zadnjih 12 mesecih takrat niso imeli niti ene smrtne žrtve. Pred 10 leti pa recimo je tam umrlo kar nekaj ljudi, recimo tudi 30 na leto. Zdaj, kako so to dosegli? Ko so jih vprašali, glavni ukrep,
bili so tudi drugi ukrepi. Ja. Infrastrukturo so prilagodili, in tako naprej. Ampak ena od glavnih ukrepov je bilo znižanje hitrosti na 30 km/h. Več kot pol ulic v Helsinkih ima omejitev torej 30, predtem je bilo to 50. Tudi v rubriki Poglobljeno smo že pisali o tem, da se vedno več evropskih mest odloča v večjem delu mesta za to omejitev na 30 in da to močno pripomore k varnosti, k temu, da ni smrtnih žrtev, da jih je manj in da je tudi manj teh težko poškodovanih, ljudje, ki preživijo, ampak so težko zaznamovani za vse življenje. Kaj bi lahko rekla o 30-ki v Sloveniji? Zdi se, da se Slovenija tega še vedno otepa. Ja in ne, zagotovo, če bom rekel zdaj, mi pa podpiramo, dajmo posod 30, jaz ne vem, če bom prišel iz N1 danes, ker bojo pač ljudje rekli, ta pa nima veze z življenjem. Vendar gre za povsem fizikalne zakonitosti. Mi imamo vozilo, ki je težko do 800 kg, pa recimo do par ton. Ko se premika s 30, 50, 90 km/h, je vsakmu jasno, da so naletne teže zelo različne. Seveda, če ta omejitev 30, je verjetnost, da bojo ranljivejši udeleženci v cestnem prometu, pešci, kolesarji, eskiro in tako naprej, zagotovo preživeli, pri 50 pa bojo poškodbe ali bo pa smrt. Vendar potem moramo dati pa v tu stvarno življenje. In dejstvo je, da se v svetovnem evropskem trendu v mesta preliva največja populacija ljudi. In prihodnost in varnost v cestnem prometu je varnost v mestih. In seveda zdaj 30, če ti postaviš na cesto, ker je prej 60-90 km/h, brez infrastrukturnega posega si naredil zagotovo katastrofo. Spomnite se, ko se je župan Ljubljane odločil zapreti Slovensko cesto in strokovnjaki in javno, vsi smo, tudi jaz, bili malo proti, pa začudeni, pa to. Danes je pa to že neka kvaliteta življenja in če gremo recimo na območje Prul ali pa imate tudi v drugih mestih, kjer so pa infrastrukturno priredili to vozišče, pa so dali voznikom zelo jasno vedeti, tukaj niste dobrodošli, zdaj govorimo o spalnih soseskah, bližine vrtcev, šol in bolnic in jaz mislim, da evolucijsko moramo pri prostoru razmišljati v tej smeri, potem se bo kvaliteta življenja v teh območjih zvišala, bomo začeli hoditi peš, s kolesom, kakorkoli, z drugimi mikromobilnostjo, s takimi vozili. In preprosto bomo znali to ceniti, ker če rečemo zdaj, ta ukrep pa ni pameten, dajmo umakniti in damo nazaj 50 ali pa 70 km/h, sem prepričan, da stanovalci si tega ne bojo želeli. Vendar nikakor pa ni pravilno, po mojem mnenju, ker ste zdaj že rekli, skandinavske države grejo infrastrukturno, potem pa z omejitvijo in zakonom. Ko pa nekdo zlorabi ta zakon, pa na navadno cesto, kot sem že prej povedal, da prometni znak 30, to je pa goljufija in to se vsi počutimo goljufane, kajti tista ravna cesta, kar nekaj kilometrov, močni avtomobili, 30 je samo potem še radar, služenje in se vse zjelovi. Torej, infrastrukturen ukrep, sporazum z lokalno skupnostjo, dialog, razumevanje višje kvalitete življenja in ohranjamo potem naše zdrave življenje. Tako so ti ukrepi, ki so pravilni. Odgovor, Francija, Italija v zadnjih 5 letih so zelo veliko investirali v 30 km/h za infrastrukturo, seveda tudi z radarskimi sistemi in tako naprej, prihranili so tisoče življenj. Torej, ko govorimo o teh infrastrukturnih ukrepih, to so, kako da si lažje predstavljamo? Ne vem, območje umirjenega prometa, recimo, da ko priješ v neko območje, da je to naselje ali pa neko spalno naselje, šola, vrtec, te signalizacije na to opozori, potem so pa recimo dvignjena vozišča, drugače pobarvana, neke šikane, gradbeniki poznajo, bom rekel, stotine čudovitih rešitev skupaj z arhitekti in ko to umestijo, veš, da nisi več dobrodošel z avtom, pravzaprav niti ne moreš hitro voziti, če pa že prideš, se pa lahko tudi tvoj avto poškoduje ali pa karkoli in v bistvu počasi pa zgineš potem iz tistega območja in je območje namenjeno drugačni obliki življenja. In drugačni vožnji, ne? Drugačni vožnji. Pešci in kolesarji pridejo tudi na plano, bolj do izraza, se počutijo varno. Tudi to recimo pogosto manjka, tudi v Ljubljani. Veste kako, zdaj, če lahko, zdaj, ko to naredimo, se nam pa pojavi en drug problem.
in zdaj najbrž ga kje v Ljubljani ali po katerih mestih čutimo, je pa konflikt med različnimi ranljivimi udeleženci mikromobilnosti. Se pravi, konflikt med pešcem, med kolesarjem, da imamo ta Eskiro, ki je zagotovo en velik izziv na področju varnosti, tako za njih kot za pešce. Ne? In tle so pa politike zelo različne. Ali jih začnejo ločevati, ali umaknejo vozišča, pa dajo kolesa, pa skiroje na en del, tam, ki so bili avtomobili, ker se pešci pol hitro počutimo ranljivi. Jaz bi, na Mateja Praprotnika iz nacionalnega radia bi opozorila, on velikokrat opozarja na to, kako recimo so po mestu kolesarji ranljivi, ne, kako v bistvu avto zaseda prostor, ki je namenjen kolesarjem. Tako da ena taka dobro delo, ki ga opravlja naš kolega. Ja. O prometnih nesrečah vi radi rečete, da niso nesreče, ne? Da mogoče na njih ne smemo niti gledati kot na nesreče, da je to nekaj, kar pogosto ni nesreča, ne? Ampak ima nek razlog. Z razvojem družbe seveda se spreminja tudi kultura in pogled. Ne? Če je bilo v Evropi sprejemljivo pred 50-30 leti govoriti, da je splet nesrečnih okoliščin pripeljal do tragičnega dogodka, kjer je nekdo umrl in bil poškodovan, se je seveda za razvoj neke kulture, zakonodaje in tako naprej ugotovil, da nekdo, ki si je vzel pravico v svoje roke, se napil, užival droge, je agresiven, stopi za volan nekaj tonskega avtomobila, kogarkoli, ubije nekoga, preprosto to več ni nesreča. In zdaj pri vzgoji otrok ti pade kozarc, poliješ vodo, otroci se naučijo, kaj je nesreča, oni to razumejo. Seveda pa vidijo, da nekdo, ki je agresiven, ki nori, ki to stalno ponavlja in potem se mu zgodi res neka tragična zgodba, pa otroci reče, to ni nesreča. In pri našem delu v vrtcih, šolah, skupaj z vzgojitelji, z učitelji, ugotavljamo, da je to pedagoški proces, kjer ta beseda nesreča je v tem primeru zlorabljena. In seveda v Evropi, zdaj angleško collision pa crash, so zamenjali z besedo, bom rekel, trčenje, ne, se pravi, traffic accident so zamenjali s crashem. In ko prenesemo v naše okolje, bo to najbrž evolucijski proces, ki bo trajal, ponovadi imamo zamik pri dobrih in slabih straneh, hvala Bogu, 10-15 let. Ne? Mi si tudi želimo, da rečemo alkohol, agresivno obnašanje, ravnanje, res tista huda hitrost, to niso nesreče. To preprosto niso nesreče. Mi imamo 20,000 nekih trkov na slovenskih cestah, večina, hvala Bogu, se zgodi z nekim plehom ali pa z manjšo poškodbo. Velikokrat gre za, ne vem, nekaj sem spregledal, nekaj sem tako naredil. Drugače pa, ne, vam bom primerjal, sam en primer lahko povem. Kako je razlika v razumevanju. Zdaj sem gostil kolega iz Nizozemske. On je sicer priznan mednarodni strokovnjak, no in meni zazvoni telefon v avtomobilu in imam to Bluetooth napravil, kako tako. In se mi izpiše na ekranu številka, ni se mi pa izpisal, kdo je. In sem samo oko pogledal dol na mobitel, kdo me kliče, ne, ker pritisneš gumbek, in je on meni naredil stop. On je meni naredil stop in rekel, če se boš javil, pa če boš pogledal, grem ven iz avtomobila. Jaz v mojem kulturnem območju imam občutek, da sem varen voznik, da niti tokrat ne zlorabam teh stvari in predvsem, da sem zmožen tega narediti. Zdaj, če greva tle na križišče, kamorkoli bo videla, koliko jih uporablja mobitel, SMS in tako naprej. No, on je v svojem nizozemskem razmišljanju rekel, grem ven iz avtomobila. Ne, in zdaj, koliko nas od tega loči? In to je evolucija. To je preprosta evolucija naroda. V teh stvarih moramo govoriti. No, ko sva že omenila telefone, ne morava mimo opozorila, da naj ljudje tega nikoli ne počnejo, naj ne tipkajo. Jaz mislim, da je največjih distraktorjev. Alkohol je problem, droge so in bojo problem, odvisno, koliko bo pač policija imela po moje resursov, da bo to sploh odkrivala, ugotavljala, procesuirala. Mobitel pa ne rabimo nikogar več, samo pogledamo na cesti in vidimo, da smo vsi talci, ujetniki, če hočete, teh mobilnih telefonov,
krasno bi bilo nekako ne samo prepovedati, ampak res dokazati, da naši možgani, in to znajo zdravniki lepo povedati, pa psihologi, pa pedagogi, preprosto niso narejeni za to. In zdaj mi supermeni, bom rekel, v tej regiji Balkana vedno mislimo, da smo pa bolj pametni kot vsi ti zdravniki, psihologi in jih bomo okrog prinesli, ampak ko narediš test, vidiš, da temu nisi kos. Čeprav tle bom rekel moški, ženske, pa je, ženske ste več multifunkcijske kot moški, se mi s tem ne bomo strinjali. Potem imamo najbrž študije psihologov, zdravnikov, ki to dokazujejo, še se ne bomo strinjali. Ko pa zapeljemo na bankino, ko trčimo od ozadij, ko smo zapeljali na nasproten pas, zdaj so na infrastrukturah tiste črte, ki malo zaropotajo. Pa jaz mislim, da saj osebno vidimo, da te zadeve nismo. In ta stvar je nevarna, preprosto. Seveda, lahko spregledajo otroka, lahko karkoli. Tako da, kaj najbolj varno bi bilo, da telefon, ko se sedemo v avto, pospravimo nekaj, kjer ga ne moremo doseči. Jaz bi sam sebi dal, bom rekel, tak velik izziv, ker tudi sam sem med temi pacienti, ker sem bil prepričan, da ko imaš ta Bluetooth sistem, sem zadovoljil zakonodajo, vendar nisem očitno zadovoljil mojih možganov, ne? Ker če je ta pogovor zelo intenziven, če ta pogovor lahko da te celo razburi, jaz nisem prepričan, da ste takrat na cesti. Jaz mislim, da ne. No. Torej, da odložimo telefon nekam, kjer ga ne moramo doseči in se ne moramo pogovarjati na noben način. Ja, in ne želim jaz biti le neki pokroviteljski, zdaj pa to moramo narediti zakonodajo, tako govori. Jaz bi bil rad evolucijski, da drugmu pomagamo, ker očitno smo odvisniki od telefoni. To ne samo mladi zelo radi učitamo. Zdaj ta moja generacija, jaz sem star 55 let, se mi zdi, da smo super zboleli za to boleznijo, skozi gledamo, nekaj je, in potem v prometu nič ne spremenimo. In dejstvo je, ko pa imamo ljudi, ki so bili tako udeleženi v trčenjih s hudimi posledicami, je pa dejstvo, da bi vsi želeli film zavrteti nazaj. Saj večina ljudi, ki sem jih jaz poznal, pa nam očitno življenje tega popravnega izpita ne da. In zato je smiselno res, da se nam ne zgodi prisluhniti enemu, bom rekel, od naših ambasadorjev, teh ljudi, ki so to, ne zato, da so pokroviteljski, ampak zato, da se zavedamo, da tudi mi lahko to naredimo. Eskiroje ste omenili, ne? Vi govorite o njih kot o izzivu, ne? Kar je v bistvu druga beseda za to, da imamo velik problem. Jaz mislim, da zelo zdaj, zakaj še toliko bolj govorim, kot sem že povedal, ta moj kolega iz Nizozemske, ki je, bom rekel, kraljica za kolesarja, ne, to je pač država, kjer je sveta krava pač kolo, in ta njihova, bom rekel, priznana, prijazna zelena mobilnost, oni so eskiroje prepovedali. Zdaj, v nekih mestih jih tudi že prepovedujejo. Zdaj, ali je to možno vse zajeziti, vam jaz ne znam povedati. Vendar bom rekel tako, mikromobilnost se spreminja in tukaj in zdaj. Naši otroci, naši mladi bojo, karkoli bojo videli na spletu, bojo naročili, zato, da se bojo lahko premikali. Je to monokolo, eskiro, a je to rolka, ne vem. Oni se pač bodo premikali in to bojo uporabljali. In zdaj na eni strani imaš absolutno prepoved, na drugi strani imaš pa lahko ta evolucijski model učenja, zorenja. In mi smo padali v eno, bom rekel, luknjo, ker v šolah in vrtcah eskiroje programov zato ni bilo, zdaj jih v kurikulum uvajajo, ali pa sploh to mikromobilnost, vendar je že tukaj najbrž vrsto let in posledice so zelo zoprne in hude. Zdaj sem vprašal po Nizozemce, zakaj ste pa vi to prepovedali, imate posebne linije za kolesa in tako naprej, prav ceste imajo. Je rekel, zato, ker bi bil prevelik konflikt med kolesarji, pešci in eskirojem, ki je tih, tehnika vožnje je drugačna, mala kolesa so, na en kamenček zapelje ga spodnese, on je motorist, tudi jaz sem motorist, jaz vam moram povedati, da eskiro, jaz ga res spoštujem, jaz ga gledam s strahom, ker vse je to drugače. Sploh pa zdaj, če bi bil tam do 15 km/h, tudi če padeš, po moje še ne umiraš. Ne? To, kar pa zdaj gledamo na cestah, da gre preko 30 km/h, 50, nekateri še več, brez zaščitnih opreme, tih, hiter, neregistriran, sploh ga ne moreš ugotoviti nobene odgovornosti, ni če povzroči nesrečo, škodo, karkoli. Veliki izziv za regulacijo tudi pri nam. V zavodu pomagate žrtvam prometnih nesreč, pomagate svojcem umrlih v prometnih nesrečah. To so izjemno hude, pretresljive zgodbe. V nekaj teh zgodbah sem jaz poročala tudi v preteklosti, ste omenili, da se poznava že kar vrsto let.
In kot pravite, vsaka družina bi to lahko doživela. Tudi vi ste, kot sva prej govorila, skoraj izgubili hčerko, na srečo je niste in je tukaj z nami. Skratka, zaradi tega ste potem ustanovili Zavod Varna pot, ampak koliko takšnih družin ste spoznali v vseh teh letih? In kaj so njihova glavna sporočila, če mogoče lahko preko vas zdaj spregovorijo? Ja, prvo bi rad povedal, da si tega res nisem želel in tega si preprosto ne zbereš. To je stvar za profesionalne zdravnike, psihiatre, psihologe, pedagoge. Jaz sem inženir. Jaz sem samo oče, ki je dobil telefonski klic, tekel na cesto, dvignil svojega otroka in ta je preprosto umiral. In iz tega ven, bom rekel, nekako se nisem znal drugače skopati, kot bi rekel, sem se skopal tako, da sem rekel, da zahvalil za njeno življenje, združim vse ljudi, posameznih strok, ki bojo znali pomagati. A veste, ko se to ljudem zgodi, samo objem, pa tisto poslušanje, pa stiskanje, kar jaz znam dati, ni dovolj. Ko je resen problem, ko se zaciklamo ljudje, ko nas zunaj čaka vsakdanje življenje, obveznosti, strahovi in kup teh stvari, potem je zelo dobro, da v nekem delu pristopijo strokovnjaki. In v Zavodu Varna pot smo rekli, ok, združili smo se ljudje, ki smo doživeli to nesrečo, bili smo enotni, takoj smo povabili strokovnjake in te strokovnjaki so lahko zdravniki, psihologi in tako naprej, ki danes pomagajo. Pomagali smo preko 9000 ljudem, posameznikom in njihovim bližnjim. Zdaj številka niti ni pomembna zaradi tega, ker preprosto potem vidiš, da sploh nismo imeli sofinanciranih teh programov, niti si konec, če sem zelo iskren, niti ne želim. Res jih ne želim, zaradi, ker je to tako bogatstvo. Ljudem, ki smo na nek način pomagali iz srca, na drugi strani so pa strokovnjaki dali, bom rekel, tudi svoj velik prispevek in zdaj so te ljudje, ki živijo, so opolnomočeni, smo skupaj združeni. Zgodbe njihove so pa zgodbe, kjer rečeš lahko, kaj vse človek preživi. Kaj je sploh naše poslanstvo tukaj? Pravijo, enkrat se živi, ne, enkrat se umre, živimo pa vsak dan. In tisto, kar ugotavljamo, je, da se je treba opolnomočiti, postaviti nazaj na noge in če ti to uspe, razumeš, da živiš vsak dan. Ne? In večino teh ljudi, ki sem jih srečal, težko seveda pozabijo, kar se jim je zgodilo. Večina pa pol, ko se opolnomoči, živi za ta trenutek, tukaj in zdaj. Spremenijo se jim zagotovo, bom rekel, telefonske številke v mobitelih, ljudje, s katerimi se družiš, ker veš, da je za teh, jaz rečem, par petkov, ki smo tukaj, škoda zgubljati energijo, vsak dan za ljudmi, ki te nažirajo, ki te posesajo, ki pač preprosto ne razumejo tega, kar si ti ob tistem trenutku spoznal in to je dar svetosti življenja, ki je najlepši dar in zato meni, bom rekel, tako kot nekdanjemu policistu, pa bom rekel tudi v posebnih enotah, ki sem imel pa tako naprej, danes ni težko reči, rad vas imam. In zdaj, kaj si ljudje mislijo, je meni čisto vseeno. Jaz to povem iz srca, tako čutim, če pa ne čutim, sem pa tiho in ta ljubezen do bistva življenja, do medsebojnih odnosov, delati dobro, to so stvari, ki me še zanimajo za teh par petkov. Za ta sporočila, ki jih recimo starši otrok, ki so umrli v prometnih nesrečah, ne dajo. Jaz se spomnim tudi teh recimo tiskovnih konferenc, kjer je sodelovala, ne vem, ministrica za notranje zadeve in tudi ona jokala, ko so bile tako močna. So to stvari, ki v bistvu ko to povejo ti starši, so to stvari, ki lahko spreminjajo stvari na boljše. So to besede, ki lahko imajo vpliv. Vsi smo ljudje. Vsi smo ljudje in jaz zelo globoko verjamem to, ko govorite o ministrici Katarini Kresal. Ona je pravnica, ona je bila res taka menedžerka, prišla na novinarsko konferenco, bila odrezava, strokovne službe so ji napisale, kaj more povedati. Večina teh, bom rekel, ljudi na funkcijah ima toliko dogodkov, različnih dogodkov, da so strokovne službe, ki jim pripravijo, kaj moraš reči, kako se moraš obleči, milijon teh nekih svetovalcev. Ampak mi smo ljudje. No in konkretno, če govorijo zdaj o njej,
ko je prišla na novinarsko konferenco Zavoda Varna pot, ko smo povedali, da smo najslabša država v Evropi, da lahko nekaj drugače spremenimo. No, in na drugi strani je bila mamica, ki je izgubila otroka v prometni nesreči, in je čustveno opisala in rekla: ministrica, vi ste odgovorna, da smo najslabši, lahko kaj več naredite, lahko kaj več storite. No, in solze, ki so takrat njej prišle, niso bile samo solze, ampak sta takrat, bom rekel, z ministrom za promet, mislim, da je bil dr. Vlačič, pa z ministrom za pravosodje, gospodom Zalarjem, so se vsi trije stopili skupaj, naredila se nova zakonodaja za mlade voznike, veliko se je spremenil in ta trend je potem šel v pozitivno. In jaz isto izkušnjo imam z Violeto Bulc, ki je bila evropska komisarka, dosegla to, da so vsi ministri za infrastrukturo Evrope podpisali vizijo nič in jo dali v svoje nacionalne programe. In srečujemo, bom rekel, en kup nekih ljudi in konec koncev vam pa iskreno povedal, Ljubljani je bil župan Janković edini, ki je takrat 2007 rekel, na Prešernovem trgu bo svetovni dan žrtev prometnih nesreč in takrat smo se pač tudi mi z novinarji spoznali. Mi smo to obeležili in ko je podpisal vizijo nič, mislim, da 2017 skupaj še s predsednikom parlamenta pa z ostalimi ministri, je rekel, zaslužite si svoj dom. In mi imamo dom na Soči. Kdorkoli v slovenskem prostoru je obiskal Sočo, je lahko zelo hvaležen, da je tam tim različnih strokovnjakov njemu pomagal, vendar iskreno vam bom povedal, želi si iti pa ven iz Soče, čim prej. In hoditi nazaj nikoli ni najboljš, ne narobe razumeti, z vsem spoštovanjem do ljudi, ki tam delajo, vendar se vračati nazaj pomeni, da pač nekaj ni okej. No in to, da bomo zdaj ušli ven in bomo imeli svoj dom z lepim poligončkom za izobraževanje. Torej govorite o tem centru, ki bo zaživel konec septembra. Ja. Je res unikatna zgodba. Kolega, ki je bil zdaj iz tujine v imenu Združenih narodov, bom rekel tudi to pogledal, smo res v nečem posebni in lahko s ponosom rečemo, ne samo Ljubljana, Slovenija, ja, smo posebni v tem, da imamo dobre izobraževalne programe, da imamo dobro preventivo, da imamo dobro opolnomočenje žrtev. To vse združiti je en poseben model, ker so na posameznih sklopih. Center varne mobilnosti se temu reče. Ja. Kaj bo recimo običajni državljanka lahko tam dobil? Zdaj, ko so se dotikala že glih te e-skirojev, predno bo zaživel, predno to pride v kurikulum, predno bojo to šole in vrtci seveda usvojili za svoje. Mi imamo poligonček, ki bo omogočil vso mikromobilnost, bom rekel, na nek način prenes k otrokom, mladim, njihovim staršem ali pa starim staršem. Ker tle, veste, ne gre samo za e-skiro, gre tudi za električna kolesa. Kdor misli, da je električno kolo, navadno kolo in se usedeš gor, si se zelo zmotil. To je v bistvu naprava, ki ti daš on in je on motorček. Druga tehnika, druga filozofija, nažalost imamo kar nekaj poškodb z e-kolesi, ko so speljali in so se nekam zaleteli. Ne? In zdaj, veste, ta vizija nič, o kateri se govori, lepo je govoriti, to je filozofija in tako naprej, vendar če ni konkretnih korakov, če mi tazga poligona ne zgradimo, če mi izobraževalnih procesov ne zgradimo, če to ljudem ne omogočimo, potem resno ne mislimo. In Ljubljana, bom rekel, ne, in tle župan je pa rekel, ok, tam so radarji, tam je represija, zdaj v tem preventivnem delu, pa saj, bom rekel, temu bazenu, tej regiji, omogočamo to izkušnjo in to se bo dogajalo in to bo zaživel in konec koncev, ko sem bil na poti sem k vam, me je ustavila ena mamica, ki je rekla, veste kaj ne razumem, gospod Štaba, kako lahko mama, ki je 9 mesecev nosila svojega otroka, svojemu mladoletnemu otroku kupi e-skiro in mu ne da čelade, mu ne zabiča to, mu pusti, da, ne vem, tisti čip, ki je 25 km/h, ga da ven, in mu ne pove, kako težko je prišla do tega otroka, kako ga je rodila, kaj je smisel življenja. In če nič drugega ne, če se ne zavedajo, bojo pa tega otroka lahko, če mu bojo nekaj tajnega kupili, poslali na tak poligonček, ki bo on dobil veščine, videl bo, ki je ranljiv. In zakaj je to dober? Na Vranskem, ne vem, mislim, tle pri Logatcu, v Murski Soboti so poligoni za varno vožnjo. Ja. Poglejte, kako so danes mladi vozniki se bolj zavedajo, ko so ranljivi. Moja generacija, ki je dobila vozniško dovoljenje, noben nas ni mogel ustaviti in smo izvajali nesreče ali pa bomo rekel trčenja na cestah. Oni vidijo, ko so ranljivi
In zagotovo so bolj odgovorni, kot smo bili mi. Torej, mlajša generacija je na cesti, po vaših izkušnjah, po tem, kar vidite, veliko se ukvarjate z mladimi, manj agresivna, kot so recimo te starejše generacije. Zagotovo, ja. Bolj odgovorna. Če nič drugega ne najdejo eno žrtev, jaz rečem, med svojimi vrstniki, ki grejo ven, ki ne pije, ki ne bo žurirala tisto noč, pa mogoče vsi drugi v avtu so dobre volje, ampak kaj je posledica? Posledica je to, da mi starši dobimo domov otroke žive in zdrave. V moji generaciji mož ni dal ključa, pa je bil pijan svoje ženi, ki je bila trezna, zagotovo nekje je bil avto, ne vem, mislim, da malo manj kot Bog, svetinja. Ja. In družbeni status simbol. Če pa naredil hudo nesrečo pod vplivom alkohola, ga pa tako noben ni, res noben ni rekel, lej, Puj si bil pa pijan, ne. V bistvu smo se vsi lahko identificirali, vse sem bil tudi jaz na rojstnem dnevu, to bi se lahko meni zgodilo, ampak še kar naprej smo pili. Skratka, prihaja do nekih pozitivnih sprememb, da to postaja nesprejemljivo. Jaz bi tukaj, ko govorimo o žurih in o tem, da določijo nekoga v družbi, ki ne vozi, ki vozi, ker ne pije, rekla, da se lahko imamo zelo lepo, tudi če sploh ne pijemo, ker je alkohol tudi sam po sebi v bistvu izjemno škodljiv za telo. Absolutno. Tako da še ta apel z moje strani. Ja, lepo. Vizijo nič ste omenili kar nekajkrat. Vizija nič pomeni nič smrtnih žrtev in nič hudo telesno poškodovanih v prometnih nesrečah. Mnogi mislijo, da je neuresničljiva, da je to nek zgolj samo ideal, ampak zakaj imamo recimo v sebi, zakaj smo naštelani tako, da vidimo samo možnost, da so smrtne žrtve, ne vidimo pa tudi te možnosti, da lahko marsikaj še naredimo za to, da bo smrtnih žrtev nič. Prepotoval sem celo Evropo, imam pač neko funkcijo, da imam to priložnost, ali bom rekel zaradi nekih obveznosti, spoznam različne kulture, bil sem tudi veliko po svetu in smo Slovenci nekako zelo specifični. In sicer specifični smo v tem, da radi kritiziramo in do konca kritiziramo in samo kritiziramo in ne želimo videti dobrih stvari. Ne? In jaz bi si zelo želel, če bi v tem slovenskem prostoru vseeno videli, kaj so pa dobre stvari. Ne? In kdorkoli reče, vizija nič je neuresničljiva, in to je med mojimi kolegi, ki so strokovnjaki različnih strok, se to ne gre. Pa ga potem gledam, pa mu ne pomaga niti statistika, ko je šla recimo dola, umrlih ali pa poškodovanih. To ga ne prepriča, pa so ljudje, ki so zelo evidence-based. Zdaj sem pa nekako obrnil, ker mi smo zelo veliki promotori te vizije nič, živimo vizijo nič. In rečem nekako tako. Poznam ljudi, ki se jim ni zgodila posledica prometne nesreče. Nima nikogar v svoji družini ali pa v svojem sorodstvu, ki se zgodi. Kaj vi živite? Ne razumem. Kaj vi zdaj živite? Kako to misliš? A imate posledico nesreče? Ne, nimamo. A ste hvaležni za to? Vse to je normalno. Ne, ni normalno, ker potem jaz nisem normalen. Se pravi, vi živite vizijo nič. A zato, ker jo pa živite, se znate zahvaliti, ne vem, županom, strokovnjakom, ki so naredili dobro infrastrukturo, pa imate dober avto, se pravi, dober standard življenja, pa imate vrtec pa šolo, ki učijo vašega otroka in zdaj morate sam še vi v svoji družini to potrditi, vi jo že živite. Potem pa poznate nekoga, ki se je zgodil, no pa bom pa jaz povedal, pa poveš. Se pravi, mi smo že zaznamovani, zdaj pa mi hočemo dati apel, da to ni normalno, pa imamo pa še psihologe, pa zdravnike, pa še te povejo in na koncu vsi skupaj v enem takem ciklu naredimo, da je vizija nič cilj, da je to način življenja, ki pa reče, ne nič mrtvih, nič poškodovanih, ampak kaj sem jaz pripravljen narediti osebno, zato da do tragičnih prometnih nesreč več ne bo prišlo s svojim zgledom, v svojem podjetju, kjer delam s svojimi sodelavci, v svojem okolju, kjer živim, in to je ta formula. Meni se zdi, da je zelo simpel in jaz še vedno tako rečem, če izhajam zdaj iz svojega primera, zakaj me toliko zaznamovali? Otroci naj pridejo na moj pogreb. Od držav, nekatere ste že omenili, katere bi omenili kot zgled Sloveniji? Pa po moje smo že vsi malo siti teh skandinavskih držav. Veste, dajmo mi od tam dober primer prines pa tam. Ta slovenski narod, kakorkoli smo kritizerji, ima pa eno
nenormalno dobro lastnost. In zdaj jo vidite v športu, jo vidite v znanstvenikih, jo vidite v različnih posameznikih, imamo najboljše pravnike, imamo Čeferina v UEFA, imamo Dončića v športu, imamo milijon nekih zdravnikov, znanstvenikov, ki to vse pogruntal prvo srce, prvi možgani in tako naprej. Ne znamo jim dati zahvalo, ne znamo jih pohvaliti, ne znamo jih dati na piedestalke, a smo fovšali, to je zdaj, ne vem. Ampak ta slovenska znanja, ta naš karakter, ki je specifičen, ki zna narediti veliko dobrega, bi rabil samo enega čarovnika, ki bi to malo povezal skupaj. In ko se pa mi povežemo, in to je jaz recimo, ker sem bil zelo aktiven, takrat bom rekel pri osamosvajanju, takrat ta narod je bil zelo povezan, kaj smo mi vse ven pripeljali. No in tako seveda na področju varne mobilnosti bi nekako mogli tako pogledati, predvsem pa veste, kaj me moti. Moti me v tem trenutku, da smo indiferentni. Recimo v nekih okoljih, kjer živimo, vemo za 5 voznikov, ki nori, vemo za 5 voznikov, ki vozijo pod vplivom alkohola ali prepovedanih. To ni moj problem, to se mene ne tiče, to bo policija, to bo zdravstvo. Te policije pa zdravstva ni, to smo mi. Mi smo te in moramo opozoriti in moramo opozarjati in moramo povedati, tega ne sprejemam. Ker zakaj to jaz govorim? Alkohol pa prepovedane droge, to ni dejanje, to je problem, to je najbrž zdravstven problem, to je najbrž neka odvisnost, to je človek, ki je zbolel in si ne more sam sebi pomagati, ker če bi se ne bi tako neodgovorno ravnal. In takrat moramo pristopiti pomagati ali pa opozoriti, to ni za k nam, ker ko se nam zgodi, je za vse prepozen, tako za povzročitelja kot za nas. In zato je treba govoriti, ne da s prstom kažemo, pa ga dajmo zapreti ali pa ne vem kaj. Dajmo narediti mehanizme, ki bodo pomagali vsak od sociale, zdravstva, preventive, vzgoje in na koncu ta, bom rekel, tudi represivno, ne vem, zaporniški del, če hočete. Okay. Hvala lepa. Še enkrat poziv ob koncu, ob začetku šolskega leta, ampak tudi za vse dni v letu. Če ste udeleženec v prometu, na katerikoli strani ste, pazljivo, preudarno, s premislekom, kaj počnemo, z izobraževanjem in z maksimalno strpnostjo na cesto in promet. Je tako? Kar je povedala gospa Suzana Lovec, podpišem. Hvala, da ste lepo povedala. Naj se tega držijo. Kdor ne razume, prisluhne lahko kakšni naši življenjski zgodbi in naj mu pade na srce, varno vsem na cestah. Hvala lepa za povabilo. Hvala tudi vam. Ja, hvala. In hvala, dragi gledalke, dragi gledalci, poslušalci in poslušalke, da ste bili tudi danes z mano.